Predstavljamo zelo vredno osebnik z 76 tisoč prevoženimi kilometri, zadnji izpušni lonec, brez korozim, brez poškod, zadaj levo, zmeti vložilnik v odličnem stanju, zadnja prema nepoškodovana, zadaj desno, zmeti vložilnik, prav tako v odličnem stanju, rezervoar za gorivo je nepoškodovan, zaščite podvozja na desni, ter na levi strani sta nepoškodovane, spredaj levo, roka, končniki, manšeta ter zmetenje, vse odlično ohranjeno, zaščita pod motorjem je nepoškodovana, spredaj desno, roka, končniki, manšeta, zmetenje v odličnem stanju, sprednji odbijač ima na spodnjem delu nekaj manjših površinskih praskic, platišče spredaj levo je nepoškodovano, pneumatika leti za 2021 z 4 mm profila, prag na levi strani vozila je nepoškodovan, platišče zadaj levo prav tako nepoškodovano, pneumatika leti za 2021 z 4 mm profila, zadnji odbijač je nepoškodovan, platišče zadaj desno je nepoškodovano, pneumatika leti za 2016 z 4 mm profila, prag na desni strani vozila pa tako nepoškodovan in še platišče spredaj desno, brez praske, brez poškod, pneumatika leti za 2021 z 4 mm profila.